Kje ste družba? Evo, zdaj smo en mesec se zajbaval, navijal, imel dober, žural, afne guncal, zdaj je pa čas za eno malo resnejšo zadevo in sicer, da naredimo nekaj družbeno koristnega, da pomagamo tistim, ki so pomoči potrebni, predvsem otrokom, ki niso nič krivi za nastalo situacijo. Pred kratkim se je zgodila na Štajerskem, če se ne motim v Markovcih, ena tragedija, 4 otroci od 2 do 13 let so ostali brez staršev. In kolega je že z njimi vzpostavil stik, tako da se bomo pridružili tej dobrodelni zadevi. Jaz bom dal 2 dresa na dražbo, v kateri lahko sodelujete vsi. Spodi pod tem videom bom tudi dal link, kjer bo dražba potekala. In sicer prvi dres je dres enega najboljših nogometašov vseh časov, Peleja, podpisan. Dres je zelo lepo ohranjen. In to je dres v bistvu ekipe New York Cosmos, za katere je Pele tudi igral in ima Beckettov certifikat, kar je največja stopnja garantiranosti, da gre res za avtentičen podpis. Drugi dres pa je dres Paolo Maldinija, uokvirjen, tako da je pripravljen, da ga daš direkt na steno, prav tako podpisan s certifikatom in to sta dva taka zelo lepa primerka, za katera se splača dražiti in pomagati krati za dobrodelne namene. Temu znesku, ki ga zberemo za oba dresa, bom dodal še 1000 evrov, poleg pa še od Luke Derganca, ki je bil v zadnjem videu prav tako dobrodelen, dodal še 400 evrov in nekaj pa bo.